Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Danes prisluhnite pravljici z naslovom Dobri zlobni volk, katera govori o tem, kako je radodarnost in ljubezen pomembna v naših življenjih. Ob tem večeru vam želim vesel in miren božič in bodite dobri drug do drugega. To je zgodba o dobrem, velikem, zlobnem volku. Neke zimske noči sta ga iz globokega spanja iztrgala njegova mala sestradana volkca. Očka, lačna sva! O, nedelja je, pustite me, da se naspim. Ampak, očka, sestradana sva! 100 kosmatih zajcev, je godrnjal volk in se pretegoval. Že prav, grem iskat kaj za podzob. Očka volk je planil v oblačila in ljubeče poljubil svoja otroka. A greva lahko s tabo? Ni govora, zunaj je grozno mrzlo. Ostanita tukaj pri mamici, na toplem. Očka volk je krenil v zimsko noč. Bilo je mrzlo, zelo mrzlo, ampak volk ni niti malo drgetal od mraza. Velikega zlobnega volka nikoli ne zebe. Kaj hitro je očka volk naletel na krasnega zajca. Po snegu se mu je po prstih prav neslišno približal. Ko je zajec dvignil glavo, je bilo zanj prepozno. Volk ga je že držal za ušesa. Nikar, usmili se me, ne požri me! 100 kosmatih merjascev, zakaj te ne bi požrl? Zlezel sem iz kotanja, da bi poiskal nekaj hrane za svoje otroke. Če me požreš, ne bodo imeli ničesar za zajtrk. No, prav, pojdi, poišči hrano za svoje malčke. Hvala, zelo si prijazen, je zbegano rekel zajec. Prijazen, je grmel volk in medtem spet vzel pot pod noge. Nisem prijazen, veliki zlobni volk sem. Naposled je očka volk v snegu zagledal stopinje. Kozliček! Volku so se pocedile sline in že je planil na ubogo žival. Usmili se me, volk, ne požri me, ga je ves prestrašen rotil kozliček. 100 kosmatih koštrunov, zakaj te ne bi požrl? Nabiral sem suhljad, da bi se moja uboga mama lahko pogrela ob ognju. Če me boš požrl... Očka volk je za trenutek pomislil na svojo ubogo mamo. Niti malo si ni želel, da bi umrla od mraza. Že dobro, no, nabiraj suhljad za svojo mamo. Hvala, zelo si prijazen. Nisem prijazen, ja že ne, zlobni volk sem. Volk ni dolgo hodil, ko je zasačil jelena. Sestradan se je kar vrgel nanj. Usmili se me! Jaz sem Božičkov jelen, če me boš požrl, malčki ne bodo dobili daril. Pa 100 kosmatih jazbecov! Očka volk si še zamisliti ni mogel, da bi njegova malčka ostala brez daril. No, prav, pojdi in poišči Božička. Hvala, zelo si... Ne, nisem prijazen, jaz sem veliki zlobni volk. Očka volk je prehodil ves gozd, pa je bil še vedno praznih šap. Iz gozda je pot vodila v spečo vasico. Veliki volk se je že nameraval obrniti, ko je njegove sestradane nosnice požgečkal topel in mamljiv vonj. Volka so vabljive vonjave privedle naravnost do pekarne. Vstopil je vanjo, a nič se ni obiral. Pek je kriknil: Ne požri me! Nato se je kot zajec pognal po ledenih ulicah. Očka volk pa je napolnil svojo vrečo s slastnimi slaščicami, sočnim pecivom in najboljšim kruhom. Pred odhodom je na pult položil nekaj kovancev. 100 kosmatih krot, veliki zlobni volk vendar ni tat. Na poti domov je volk srečal jelena, kozlička in zajca. Vsakomur je dal nekaj še toplega kruha in slaščic.
Hvala, gospod volk. Res si, res zelo, zelo prijazen zlobni volk. No, vesel Božič. Naš dobri, veliki zlobni volk je končno prilomastil svoj udobni brlog, kjer sta ga veselo pozdravila njegova volkca. Hura, očka, najboljši si! Potem sta zagrizla v jabolčno pito, pohrustala 4 kose čokoladnega kolača in 3 rezine jagodne torte. Takoj, ko sta se do sitega najedla, sta vprašala: Očka, a si peka požrl? Seveda, saj sem veliki zlobni volk, mar nisem?